Živjo, nov video, danes bomo igrali Plague Inc., Gripa Inc., industrija. Sej bo prvi video danes, malo sem še svež. Kateri virus bomo pa danes ustvarili? Gremo na custom scenario, seveda. Realistic zombie virus mod. Ja, prosim, ker to je ena zelo moja ni fantazija. Pač, veš, če bi bili slučajno zombi, bi bilo tako zanimivo, a ne bi bilo. Res za pol mojo YouTube kariero ne vem, če bi uspela, zato ker ne vem, če bi internet delal, če bi zombi prišli. Ne bomo zombi, zdaj jih pa nočem. Subscribe. A ja, jaz najprej se moram naročiti, pa pa lahko igram. A, ste videli? Subscribe pa leave a like. Zakaj sem to v angleščini povedal? No gen se je razvil. Kserofil. Ja, seveda, da je. Le koliko je luška naš virus, a to je zombi. Pa so te geni, ksero, kaj pa to naredi, gre za bonus. Ja, dej bonus mi da, sup, jaz vso pomoč rabim. Normal, normal, mega brutal, normal, dejmo, lepo na normal igrat. Normalno pove, da grejo dohtarji trikrat na teden v službo. Lahko to poimenujem v zombi. Zombi. Poglej strička, kar prestrašil me je. Brez učka je. V tem scenariju bomo igrali najbolj realističen virus. Ja, okej. No, pa en drug scenarij ni šel tako še noto v opisu ta virus. Okej. Igrica je pol realistična. Choose wisely. Pozabil sem. Ja, glih sem zagledal Slovenijo, pa sem mislil, lahko za Slovenijo igram. Ja, pa sem bil malo šokiran. Ne, namo... Ne! Zakaj sem v Balkanu začel? Jaz sem hod... Jaz bi... Pa daj, ne heci se! A ne... A ne vidiš, da Slovenija ne spada pod Balkan? Mi spadamo pod Srednjo Evropo. Vidiš, zakaj sem mogel iti pod Balkan? Tle bo dosti lahko, a ni tle ke... No, pa začnimo. Normalna hitrost. Wow. V vodo noter. V lokalno vodo. A si ti nor? Valjda, da ne to peri lahko virus nosijo. A bejš. Osebni kontakt. Ne, najprej bomo čez vodo, pa se bojo pa ljudje dotikali, znam. Stane, da se povodi. Nič! Nič ne stane, je pa nad grad, prosim, hvala. Pa daj še med divje živali. A to je naš virus, slikaj se ima vzrastu. To je človeka, zgleda normalno še na člo, to je v redu. U, koliko ljudi se bo zdaj tako na hitrco razširil? Hitrost 3! A? Zakaj mi govori, kakor da sem jaz na letališču? Igrica, kaj je? Sej bi rad bil, nisem še nikoli bil na žalost. Jaz bi šel zelo rad za avion. Panika glede 3D printed robot, ja, v redu. Igrica je zabavna. To zombi se začenja širiti, uhu. 45 ljudi, se počas pa kar gre. Kva, v Turčijo smo že šli, oh, hudo, to pa hiter. Iz Balkana v Turčijo, a ni to čez morje, klela je morje. Pismo hiter, pridni. Priden virus. Mi smo hitro tole delamo, pa še nič nisem upgradeu pametnega. Ajde, dajmo še prek kontakta. Uf, kar drago, 10, ampak v redu. Naredi bakterijsko ovojnico in jih zaščiti v vseh teh podnebij. Uf, hudo. Mi smo dor virus. Dor virus, yes. Mi hočemo narediti najboljši virus. Zdaj smo... Da lahko veš, kako se virus počuti. Da ne moramo biti skozi nasramni do virusa. Pa se kaj dogaja, mi smo že posod. Ne, nekaj posod, sam smo že tako... V Rusiji. Mislim, velik smo že, ja veš. Ojga, sami rdeči pokci. Koliko smo jih že? Kva, 4 milijone, 5... A, kaj je to? Kako gre hitro ko? Več kot tu brekulozo smo že, okužali, to so rekli. Lepo, tako 2, 3, 5 milijonov na dan, nič tazga, pa spol nič ne nadgrajujem. Na pse se... Infekcija... Ne, na pse se pa ne bo to podpade. Pse pa pustimo par mir. Si bojo dobri in varni, ker to pomeni, da se bojo oni hoteli psov rešati, to pa ne. Fuj, oni imajo tako pse. Kaj gre v naš kanalizacijski sistem? Okej. Dosti za enkrat. Sej se šir dosti hitro, tako da ne rabimo zdaj ful velik nadgraditi sploh. Mogoče imamo pa lažjo buildko. Nič kaj takega, že 120 milijonov ljudi. Kaj dajmo še bolj, da se fizično, pa dajmo... Zmanjšamo hitrost raziskav njim, to je dobro. To pritisnem, oni začnejo loviti ljudi. Samo to mi še ne smemo. To je prehiter. Kaj zombi so čist na mir pa čakajo, da ljudje pridejo do njih, pa jih pa... A naredimo to? Dejmo. Zakaj sem to naredil? Kaj je to, da silver run... Ne vem, neki sam nadgrad, v redu je, to je dosti za enkrat. Počakajmo. Hitrost 3, da vidimo. A so te že zaprli? Zaprli so že pristanišča. Ej. Kako naj se pa zdaj širim, če oni zapirajo? Ne, vsi imamo še par budalka nove zapirali, v redu je. Ja, vidiš, glih prav na drug kontinent se, zdaj se bo pa lepo. Samo ta Grenlandija pa Islandija me skrbi.
To me pa zelo skrbi. A kaj če probam unleash the horde, da kar ratajo ta pravi zombi in začnejo loviti ali, dejmo še to. A ja, začne človeka spreminjati, tako prav, obliko. In to zombies will, okej. Dejmo zombi. Kaj se zdaj dogaja? Kaj se tukaj, čaki. Kaj se dogaja? Oh. Nič še ni zombi, okej. Pardon. Čakaj, jaz začne malo zapravljati denar dejansko. Ja, dejmo te gene spremeniti neki, da nas bojo težje raziskovali. Da naredimo hordo. To je dobro, pa smo močnejši skup, pa nismo. Spremeni mrtve v zombije, ja. Shit, kjer je dobre bolezni so. Te so cari, ki za to igrat so naredili. Tako zanimivo, ja, ne? Jaz smo vred zombije. Sam se kar še ni cashiral, to je problem. Mi se ne širimo. Ne si počas se širimo, pa tudi raziskav nimajo toliko velik za nas, tako da. Za enkrat še kar gre, sam jaz ne vem, kako se bojo zombi do Islandije pa Grenlandije spravili. Ptice. Sam res, jaz sem bedak. Dej še ne toperje. Ja, ptice, to. Prosim, zdaj je upanje. Upam, da je upanje. Dej ptice, direkt. Sam kjer je ptice, grejo pa na Islandijo. A tam so ptice. Kanibalizem je mutiral, super, ca. Med sabo, to pa ni dobro. Prva smrt v Libiji, hodo. Zombi ubijajo zelo hitro. Spet je čudni zvoki, no. Zombi turning people into zombies. Lej, situacija je pod nadzorom, so rekli, a ja? To, več kot 75 milijona ljudi smo že. In pa hitro to ubijamo. Na japonskem se nič ne šer. Filipine smo pa uničili, to je pa super, nobenega ni več v Filipinih. Kaj novo bazom? A ja, dobro v bazom. Čaki, jaz imam ful velik pika, lahko začnemo. There is no hope, airborne, there is no hope, okej, upam, da to pomeni, da to pomeni. Dajmo še te kakšne ability povečati, ja, to. Ne vem kaj. Moramo še kakšne simptomov na umo, ko umira, ujoj, dajmo pobrati se te pike. Autoritete ne morejo zaščiti od zombijo. Ja, Balkan države, ja, kdo bi smislil. A moram da še pse. In podgane, pse in podgane. Sem lej, no tam se še nič ne dogaja. A mi je zgubil slučajno, ker jaz nijem več toliko velik zombijo. Moji zombijo umirajo po moji, ker nimajo restart. Gremo pa zares probat zmagati, kje moramo začeti? China, dejmo na Kitajskem začeti, tam se virusi začnejo. Pa še velike ljudi je, za klik se to je dobro. Joj, pa nisem poimenoval virusa. Rokavade, MK1 je ta virus, ne zombi, pardon. Ne moraš virusa zombi poimenovati, to bo publiko strašil, moraš MK, blablabla. Kaj širit moramo, kakor gre hiter? A ja, dejmo čez vodo, dejmo fizični dotik, tako. Oh my bog, smo že na 200-300 ljudi. Oh my bog, to je tako nevar. Te zombi. Pej tu naš kanalizacijski sistem, pa dej še divje živali. Mi moramo to kolikor se da hiter na Islandijo nekak spraviti. Koliko že 1.300.000, super, da, to je itak večina, ja, Kitajska. Kva Kitajska dela že na, zakaj že, kaj nehti na strvilu delati? Pismo, to pa ni dobro, da že zapirajo letališče, še nekak moramo kaj prijeti. Še se širte, dej netopiri, dej, ne vem, kri, ja, kri. Prek krvi, tako. Dej v teh hladnih podnebih, to je... Pa dej še v toplih podnebih, se vsem, dej povsod, da je. Važno, da ni še ben umrl. Kvo, jes, na Grenlandiji so! Dej še Islandijo. Islandijo mi še nekako kuž. Paranoja, ne! Stran paranoja. Kje si stran? Lej, Rusijo! Kolik počas? Zakaj se je širjenje toliko ustavil? Fear slows economy, yes! To je dober. Sem te zombi, se tako dost počas. Stari, znamo dost, kje so te zombi? Nijem dost, da... Fuck, premal imam pik. To je slabo. Restart. Saudska Arabija je tu dobro, a ni za pristanišče, pa... Pa takoj bom dal tole vodni sistem, da se takoj začne. Se zdaj bom naučil malo, kako igra to igrace, pa kako ljudi... obolit. To širjenje, to... Sam ne mi pristaniš zapred, dajmo čim hitroj se širit. Kri, dajmo še pre krvi. Negravžno, ampak dober. Wow, čaki! Kaj, dajmo prek sline še, to je dober. Pa upočasnimo hitrost raziskave, tako. Yes! Islandija že? Bo pa tudi Grenlandija kmalu.
Airbone, tako, evo, zdaj smo vse za širjenje nadgradili, zdaj pa upam, da vse. Moram zdaj malo denarja začeti dobivati za... Turning people into zombies, vem, to je namen, no. To zombi se širijo. Sam ne še to hitro ubijati, ljudi, alo. E, Grilandija je ta varna država, Paranoja, pa to je moja bolezen. Upočasni raziskavo, yes! Ta isto upočasni raziskavo, kaj nisem že prej tega naredil? Da smo spet tam, kaj jaz nijem denarja, pa mi nič ni ratel. Jej, Kanadi konča nekaj ratuje. Se pravi, Kitajska pa Grenlandija. Veš, Kitajska je un problem. Ari, glihar sem dal 2 milijona zombijev na Kitajsko, pa kada ne bi ni pipnu jih, what the fuck. Daj mi še več pik, jaz hočem Kitajsko biti. Skupil sem, spet. To je to za današnjo epizodo, hvala lepa ste gledali, pritisnite like, naročite se, se vidimo drugič, aj čau.